Dopusti dobivajo vse večji zamah in vse več je tistih, ki so odšli bodi si na morje, planine ali kam drugam. Seveda pa je veliko tudi takih, ki bodo proste dni izkoristili za kakšna večja dela doma ali pa enostavno uživali brez dela in skrbi. Kakorkoli, vsi se imejte lepo, napolnite se svežo energijo za jesenske dni. Nocoj pa si med drugim oglejte. Državni svet je 53. sejo opravil v Litiji. Litijski občinski svetniki so se še zadnjič pred dopusti sestali na izredni seji. Občina Šmartno pri Litiji in družba Telekom podpisala pogodbo. Državni svet Republike Slovenije je imel svojo 53. sejo in sicer v Litiji. Potekala je v sredo v dvorani glasbene šole, glavna točka pa je bila predlog svežnja zakonov o ustanavljanju pokrajin. Gre za temo, ki je bila v preteklosti že večkrat aktualna, a nikoli ni prišla do faze odločanja, čemur so botrovali različni interesi in pogledi. Glede na pomembnost tematike se je seje udeležil tudi predsednik republike Borut Pahor, državni svet pa je strokovne podlage potrdil in s tem dal možnost, da se njihova obravnava nadaljuje v državnem zboru. Nad tem dejstvom je bil predsednik Borut Pahor navdušen, za našo televizijo pa je povedal. Rad bi, da vsi naši ljudje vedo, za kakšen zalogaj danes gre. Gre za svežen pokrajinske zakonodaje, ki prvič po dolgem času uliva upanje, da bomo v naslednjih letih prišli do ustanovitve pokrajin. Do kakšnega števila, z kakšnimi pristojnostmi, ob kakšnem financiranju, vse to je v tem svežnju nastavljeno, vendar tako, da lahko prihaja do potrebnih sprememb za to, da bi na koncu bilo sprejeto s potrebno večino. Mi smo že imeli poskuse od leta 1991, zlasti po sprejemu ustavnega zakona leta 2006, leta 2008 z referendumom, leta 2010 in 2011 v času moje vlade, da bi prišli naprej z pokrajinsko zakonodajo, vendar obakrat neuspešno. Način, kako se je sprejemalo ta svežen zdaj, pa daje upanje, da bo to kar drugače. Zakaj? Zato, ker smo dvakrat pomembneje poskušali od skoraj navzdol. Tokrat pa je državni svet sprejel, se mi zdi, zelo pametno, modro odločitev in je začel organizirati svežen od spode na vzgor. Na koncu, kot predsednik vlade in države, v času dveh kriz lahko prepoznam nenadomestljivo vlogo lokalne samouprave pri reševanju naših skupnih, tudi največjih, najbolj velikih problemov, brez te povezanosti ljudi, ki jih lokalna samouprava omogoča, brez te egzekutive, ki jo nudi lokalna samouprava pri urejanju neposrednih problemov ljudi, se Slovenija ne bi tako uspešno razvijala kot se. Vesel je bil tudi predsednik državnega sveta Alojz Kovšca, ki je dogodek označil za zgodovinski. Tudi sam je vanj vložil ogromno dela. Državnemu zboru posredujemo 3 zakonske predloge, na podlagi katerih je možno res kakovostno politično odločanje, izpolnitev ustavne obveznosti in zelo malo možnosti za iskanje izgovorov, zakaj pokrajin tokrat ne bi ustanovili. Jaz bi se na tem mestu predvsem zahvalil predsedniku republike za podporo, strokovni skupini dr. Boštjana Brezovnika za izjemno delo in državnim svetnikom za ustrajnost in za zvestobo temu projektu. Moja vloga tu ni bila tako velika, bil sem pač koordinator in tisti, ki je zadeve pospeševal takrat, ko so se ustavljale. Zdaj je zadeva drugačna, namreč opravljena je bila kar 2-letna javna razprava, ki se je odvila v večina slovenskih občin in ta predlog se zdaj dejansko osnovi na, se pravi, interesu, ki je bil izražen na, se pravi, razpravah v slovenskih občinah, tako da se dejansko po odločitvi državnega sveta bo se morala enostavno politika odločiti, ali je čas dozorel v Sloveniji za ustanovitev pokrajin.
Litijski občinski svetniki so se včeraj zbrali na 7. izredni seji. Dnevni red je vseboval zgolj 2 točki, drugi rebalans proračuna za letošnje leto po hitrem postopku in predinvesticijska zasnova za gradnjo šole Hotič. Obe točki so svetniki po krajši razpravi potrdili, župan Rokavec pa je po seji povedal. Glavni razlogi so predvsem v tem, da smo uspeli, se pravi, prihodke iz investicijskega dela državnega proračuna pridobiti hitreje, kot smo načrtovali, tako najprej z osnovnim predlogom proračuna, takrat še leta 20, ko smo ga sprejemali, kot z rebalansom, ki je bil sprejet letos v začetku leta. In tako je zdaj nam uspelo, da bomo celotnih 830 tisoč planiranih sredstev dobili že v letošnjem letu. Poleg tega pa se nadejamo še, se pravi, približno okoli 200 tisoč sredstev iz Ministrstva za okolje in prostor za odpravo plazov na lokalnih cestah. In to sta bila poglavitna razloga za spremembo proračuna na, se pravi, prihodkovni ravni, na odhodkovni ravni pa predvsem najprej, se pravi, spremembe pri stroških javnih zavodov, predvsem so tukaj vrtci in pa šole, ključne spremembe, in pa še dodaten napor skupaj v sodelovanju z krajevnimi skupnostmi za, se pravi, dodaten spremembe in dopolnitve posameznih investicij na lokalnih cestah in pa javnih poteh v občini Litija. Občina Šmartno pri Litiji je z družbo Telekom v sredo na gradu Bogenšperk podpisala pogodbo o postavitvi 2 polnilnih postaj, od katerih bo ena na Bogenšperku, druga pa v Šmartnem. Podpis pogodbe je plod dobrega sodelovanja med obema podpisnikoma, zasnova pa izvira iz modula Pametna mesta, ki si prizadeva za uvajanje sodobnih digitalnih tehnologij v vse pore našega življenja. Ja, poglejte, v bistvu to je, bom rekel, ali konec ali pa nov začetek tega, kar bom rekel, leta in pol dolgega dogovarjanja in usklajevanja. Gre za projekt modrega mesta. Namreč v vsem tem obdobju poslušamo o razvoju, o teh pametnih mestih, o zelenem. In seveda občina se pri tem tudi s svojim delom nekako trudi iti v to smer. To pa je ena izmed stvari, namreč potreba po neposrednem sodelovanju z občani, to prinaša tako imenovani anketni sistem znotraj modrega mesta, na drugi strani pa seveda polnilna postaja kot taka za električna vozila, ki nekako sledi temu. Tukaj gre za 2 mesti, eno gre za tukaj nagrado Bogenšperk, s tem, bom rekel, dajemo eno novo pomembno točko in seveda v Šmartnem, kjer tudi se nekako pojavljajo potreba po tej infrastrukturi. Take rešitve se pravzaprav ne rodijo do danes na jutri. Mi Telekom Slovenije že dalj časa intenzivno dela na področju pametnih rešitev za pametne lokalne skupnosti in skozi cel ta postopek smo seveda obiskali celo Slovenijo. Nam je v bistvu veselje, da so se določene regije boljše odzvale in sigurno vaša regija oziroma vaša občina je bila ena izmed tistih prvih, ki se je odzvala z zanimanjem na projekte, ki jih delamo. In v bistvu tako je prišlo do tega sodelovanja, smo predstavili rešitve, najprej smo začeli sodelovati tudi na drugih področjih digitalizacije in to sodelovanje se potem seveda širi tudi na rešitve na področju pametnih mest. V bistvu razvoj traja dolgo časa, tudi danes vidimo en del, en modul tega, kar smo razvili. Veseli nas pa, da se je seveda občina odločila za ta prvi korak k pametnejši občini, se pravi rešitvam, ki omogočajo večjo učinkovitost delovanja in seveda omogočajo tudi določene storitve za obiskovalce in turiste. Potem, ko so svoj del regionalne pohodne rudarske učne poti že odprli v Trbovljah, sledil bo še Hrastnik, so na Slovenski dan rudarjev pot Srečno uradno odprli tudi v Zagorju.
Zagorska tematska rudarska pot je dolga 5 kilometrov. Na dan otvoritve v Zagorju 3. julija je okoli 40 pohodnikov iz Rudarsko-muzejskega in etnološkega društva Srečno Zagorje in iz sorodnih društev kljub vročemu dnevu premierno prehodilo zagorsko traso. Danes v Zagorju je praznik rudarjev 3. julij, kjer se spominjamo začetkov rudarske stavke leta 1934 in ob tem dnevu odpiramo tudi zagorsko tematsko učno pot Srečno Zagorje. Naj povem, da je to sestavna del poti Laško, Hrastnik, Trbovlje in Zagorje. Zagorski del poti je dolg dobrih 5 kilometrov z štartom v Praprečah in zaključkom v pri podstranskih rovih. Skozi to pot se sprehodimo, vidimo te rudarske objekte, rove, potem bratovsko skladnico, potem menzo in pa lokomotivo v ozadju, parno lokomotivo, katera je vozila do leta 1996 zagorski premog na železniško postajo in potem od tam naprej pa proti Ljubljani za toplarno Ljubljana. Ta pot je danes odprta, pot povezuje občine in tudi cilj društva je, da ohranjamo to rudarsko dediščino in tudi s to potjo pripomoremo k razvoju turizma v Zagorju. Upam, da bo ta pot prijela med ljudmi ter da se čim prej vidimo tudi na teh naših srečanjih oziroma na teh poteh. Svečanega odprtja učne rudarske poti v Zagorju so se udeležili tudi zagorski župan Matjaž Švagan, podžupanja občine Hrastnik Vojka Šergan in predstavnik regionalne razvojne agencije Martin Šikovc. Pot sta uradno odprla župan in predsednik prej omenjenega društva Franci Brinovec. Zvečer so pripravili še tradicionalno praznovanje Dneva slovenskih rudarjev s kulturnim programom pri Rudarskem muzeju v Kisovcu in ščeto uniformiranih rudarjev. 3. julij je praznik rudarjev. Sam sem zelo ponosen, da imamo naše društvo Srečno, ki spoštuje preteklost, v sedanjosti pove, kdo so, kaj želijo in kdo so bili. Sam pa lahko rečem, da sem vesel in ponosen, da imamo to društvo, ki že 9. leto tudi 3. julija pripravlja skok čez kožo, ki sprejema nove članice in člane. Če ne bi bilo tega društva v naši Zagorski dolini, bi vsekakor bilo manj teh dogodkov, predvsem bi pa še bi šlo v pozabo tisto, kar vedno podarjam, da brez rudark in rudarjev, brez rudnika Zagorje, ne bi bilo veliko podjetij, ki je nastalo iz rudnika Zagorje, ki se je pričel zapirati v letu 1993 in se zaprl po letu 2000. Tako da gre moj poklon njihovem društvu. Na prireditvi so svoj krst v častni rudarski stan že 8. zapovrstjo doživeli zaslužni izbranci. Danes mi je bilo v izredno čast. Izredno sem počaščena, da sem bila lahko častna gostja pri skoku čez kožo. Kot ena izmed tistih, ki se ljubiteljsko ukvarjamo z ohranjanjem kulturne dediščine, sem bila danes temu tudi gostja. Namreč sem soavtorica 5 knjig, ki so raziskovali in v katere smo zabeležili našo dediščino, med katerimi je tudi rudarska dediščina naše Zagorske doline. V veliko čast mi je tudi, da bom od sedaj naprej še bolj poglobljeno, še bolj posvečeno tej rudarski dediščini namenjala pozornost tudi v izobraževanju naših najmlajših kot učiteljica. Zelo se zavedamo vseh teh vrlin, ki so jih imeli naši predniki. Tudi moj prednik je bil rudar in na to sem zelo ponosna. Namreč dal je skoraj življenje za to, da je kopal to pomembno življenjsko rudo za vse nas ljudi.
Rudarji so pogumni ljudje. Rudarji so ljudje, ki se med seboj pomagajo, ki so znali stopiti skupaj, ko je bilo to potrebno, ko so drug drugemu v pomoč, ko so neustrašno kopali v črnih jamah in tvegali pri tem tudi življenja. Prav je, da se vseh teh vrlin zavedamo danes in tudi bodoče generacije, kajti v življenju bo z upoštevanjem vsega tega našim generacijam boljše in uspešnejše. Počitnikovanje na taboru Mojca je ena izmed odmevnejših vsakoletnih akcij Rotary kluba Zagorje Kum. Poleg otrok iz širšega zasavskega območja se, kot vsako leto, priključijo tudi otroci iz republik bivše skupne države. Kaj vse se je dogajalo, pa je za nas povzel Janez Lipec. Letos je 10. leto, leta 2012 smo začeli prvič, samo eno pauzo za časa korone. In letos se je zbralo 23 otrok, to se pravi 4 držav. Slovenci so osnovne šole od Litije do Radeč skupaj z Rimskimi Toplicami in pa otroci iz če gremo po Savi navdol iz Brčkega, Doboja, Zrenjanina in pa Ulcinja, so se zbrali skupaj v petek. Njihova prva točka je bil Eti elektroelement. A kakšne pa še ostali program? Vedno izberemo eno firmo, menjajo se Eti elektroelement in steklarna Hrastnik. Potem se dobimo na skakalnici, tam otroci dobijo, ogledajo si seveda skakalnico, skakalni center, tako da so bili zadovoljni in v soboto zjutraj jih je letos čakal odhod v nordijski center Planica za spremembo, prej sta bila Bled in Ljubljana in potem zvečer še v hribe, prčop, večerja. V tabor Mojca jih pa čaka kaj? Glejte, tujce čaka še v nedeljo zjutraj odhod na Kum, glede na to, da je to gora, ki zaznamuje vse te kraje, odkoder so otroci od Litije do Radeč. To je neka stična in razgledna točka, vsi so navdušeni spremljevalci. Bilo je 9 spremljevalcev, tudi zraven in 10 otrok. Ob vsem rednem delu, kopanju, spoznavanju živalmi, spoznavanju gasilstva in drugih, imajo še glavno delo, to se pravi pripravo na nastop v soboto, enourni nastop pred starši, ki jih pridejo iskat. Iskat jih pridemo tudi mi, saj vedno je nekdo od naših prisoten. Vikend nas bo razveseljeval s soncem. Če se boste odpravili v gore, bodite previdni, nič pa ne skoparite z veseljem in smehom. Lep večer vam želim.